Naslov je seveda Čistka kultur, seveda svinjanje. In seveda tudi svinjanje. To pomeni, če želimo o tem razmišljati in razmišljati bomo seveda na področju ruske kulture in se ne bom spuščal v, na druga področja in posebej se bom osredotočil na 20. stoletje. Bi najprej morali seveda izhajati iz tega, da je proces čiščenja in proces seveda zasvinjevanja ne, pravzaprav normalen. In ga vsakič tudi mi sproti opravljamo, tudi mi sami. Ker jaz sem idejo seveda dobil na osnovi Mihaila Epštejna, ne, znak vrzeli, kjer govori seveda o vprašanju čiščenja muh. Kako se čistijo, seveda mažejo in tako naprej. Ne? Ja, ok. Zdaj, na kakšen način prihaja do svinjanja kultur in na kakšen način prihaja do očiščenja kultur. Jaz menim, da gre za vzporednico s tako imenovano biosfero. Ja, ampak, takoj ko govorimo o biosferi, jaz upam, da mi bo to uspelo zdaj, ne, ja, bo mi, ok, predstaviti nekaj drugega. In predstaviti vprašanje najprej Aleksandra Vernadskega, zelo pomembnega ruskega znanstvenika, pri nas mogoče malo premalo poznanega, ki je pravil, gibalo vedno človeka je neka želja in njena, torej duševna zapolnitev te želje. Spodaj bom nekako, ker imam v ruščini napisano, bom to prebral v slovenščini, parafraziram, ne? Vernadski je spoznal, da se naslednji, da naslednji obstoj človeštva nanaša k sferi, ko se bomo z duhom približali stran višje od tega sveta, in se ne bomo sami sebe ustvarili s telesom, ampak svojim notranjim bitom oziroma mogoče tudi bistvom. In to višje je izmerjenje, to višjo mero je imenoval noosfera. Da se razumemo, to ni načelno termin samega Vernadskega, ki ga je poslušal Leroy, to je francoski v bistvu termin, ne? Ampak ga je poskušal par let, mislim, da leta 27 v Moskvi in ga je on, ta Francoz, pravzaprav uveljavil, ki se danes na splošno govori. Torej, najprej imamo geosfero, imamo biosfero, o čemer sem govoril že prej, recimo pri muhah, in imamo to tako imenovano noosfero. Ja, in če gledamo spodaj, še to povem, to je samo kot vprašanje, pri nas premalo znan za moje pojme Merab Mamardašvili, ki je mislim, da leta 90 umrl, to je gruzinski filozof, ki je nadaljeval to vprašanje za moje pojme neosfere, posebej v delu zavest in civilizacija. Ampak o tem seveda tudi ne bom govoril, ker ni moja tema. Torej, v osnovi lahko to prenesemo. Gibalo je kaj? Želja po svinjanju. Kot sem tudi rekel, želja po umazanem, želja po grdem. Je bil tu namensko rekel, recimo tudi estetika grdega, če hočeš pa estetika lepega na drugi strani, ker imate na drugi strani želja po očiščenju. In potem takem čistem in lepem. Vidite, da je zelo strukturalistična osnova. Absolutno. Tu naprej imam pa nekaj drugega seveda narisano in napisano, pa drug zelo pomemben teoretik, ruski, ko pravi, ne, da se tokovi v kulturi, zdaj govorimo o osnovi za rusko oziroma sovjetsko kulturo, pa mislim, da bi lahko tudi širše to razprostrli, razvijajo po principu česa, ja seveda onasnaževanja in očiščevanja. Ne, in je to po tako imenovanem, tu moram tu natančno, ne, malo kasneje bom o tem povedal, od kdo se ukvarja s tem, moramo to prikazovati na osnovi recimo neke sinusoide. Zdaj, če govorimo o 20. stoletju, začetku 20. stoletja in tudi pri Maljeviču, moramo vedeti kaj. Seveda, za njih in za avantgardo je svinjanje seveda simbolizem, če ti mu tako rečemo, ali pa če hočemo akademizem.
Vse tiste možnosti, ki so jih hoteli na vse možne načine v avantgardi očistiti. In pomeni, ja, očistiti kako? Ja, a veste, ne bomo prišli do, recimo, do čiste točke nič. To se mi zdi zelo zanimivo, gre za minimalno razliko. Ker ne morete seveda vi popolnoma izničiti preteklosti, ampak jo boste pretransformirali na drugačen način, ampak odkot? Z pozicije nulte točke. Osnovi popolnega mirovanja, ki pa je seveda to, kar natančno tudi Maljevič zapiše v suprematističnem zrcalu, seveda ničla. Jaz ne govorim o niču, ampak o ničli. To sem rekel, ker ničla vsebuje v sebi plus in vsebuje v sebi minus. Ena in druga možnost. In kaj je seveda v tem suprematističnem zrcalu? Jaz sem to seveda prevedel en del, a ne? Spodaj nenadoma nimamo, jaz sem tudi, no, pustimo. Imate A1 pa A2, pa pustimo kaj zdaj v A2. Ampak pogledajte, vse je enako ničli. Tisto, kar je zelo pomembno, Bog, torej religija, tehnika, intelekt. A, intelekt, a ni relacija z noosfero? Ne? Je enako ničli. To pomeni, da se mi na osnovi te biosfere spreminjamo v želji, seveda, narediti nekaj drugače, narediti nekaj novega, seveda, v tako imenovano razumsko, ampak lahko tudi intuitivno umevanje. Vidite, tukaj je pa ta aktualno, verjetno, pri Maljeviču, ta intuitivni um, recimo temu tako. Čeprav sam Vernadski se dobravi, da je to stvar razuma, torej uzaveščanja nečesa. Torej, če smo zdaj pri naši sinusoidi, vemo kaj, ne? To pomeni, če je tu točka nič, imamo na drugi strani, torej na tem koordinatnem sistemu, seveda začetek novega svidanja. Ja, pa ga nimamo v 20. stoletju tega novega svidanja. Sedaj ga imamo. Ampak še prej, preden bi hotel o tem spregovoriti, bi želel še en graf ukazati in aktualizirati rusko-nemškega teoretika Dmitrija Čiževskega. On je skratka prebegnil, delno je tudi ukrajinski, potem nemški in tako naprej, v Heidelbergu je seveda služboval, ko pravi, ja, sej mi lahko seveda pogledamo kot sinusoido tudi določene, seveda že obstoječa umetniške formacije, recimo temu, da uporabim zaraz umetniške formacije, a ne? Pomeni, ja, renesansa, pa temu nasproti stoji, to pomeni renesanso na nek način očisti ali pa onesnaži, ker to je dvojen proces, ničla, plus minus, barok, od baroka klasicizem, romantizem, realizem, modernizem. On se konča praktično pri koncu 19. stoletja. Ja, še nekaj je pomembno, ne samo da povedi se, ki ne znate, vidite, tu pravi, barok, romantizem, modernizem, to so subjektivni stili. Medtem, ko so kao klasicizem, realizem, seveda objektivni stili. Prav, jaz o tem ne bom nič govoril in se opredeljeval. On govori še o ničem, da to ni tako preprosto. Da je to tako imenovan obči model progresivnega cikličnega razvoja umetnosti. Jaz res ne bom zdaj, ker tudi nimam časa razlagal vse, kaj tukaj govori, ampak gre za špiralo. Špirala, ki je seveda zelo znana tudi v ruski, recimo temo znanosti, kot taki, pa ne samo znanosti, ampak seveda tudi pri umetnikih. Spet ne bom nadaljeval zaradi tega, ker nimam časa. Vidimo, ne, tukaj imate arhaiko, tukaj imate racijo, tukaj imate intuicijo in kako to prihaja v bistvu do, tako pravi, kolapsa določenega stila. Dobro, če je na nek način
če Živski ima prav in ima tudi Vernadski recimo prav, potem seveda lahko pogledamo, ja, tisto, kar je, pustimo zdaj tale papir, njegor, ki to sem malo tako mimo grede, napisal, pa bom tudi potem pojasnil, zakaj, da je vse avantgardno gibanje, če temu tako rečem, izmi, so seveda nove vrste svinanja. Torej, na nek način temu, čemu bi rekli, ja, mi, lahko tudi polifonost. Logično. Koliko imamo raznih izmov? Iz točke nič, tudi pri Maljeviču, vsi tisti, ki dobro poznate Maljeviča, natančno veste, da seveda prihaja do nove figuralike. V 20-ih letih, pa še kasneje, v 30-ih letih recimo tudi. Ja, ne? Zelo v smeri recimo socrealizma, mimo grede. Ne? Dobro, na načelni ravni moramo samo to pojasniti. Če so avantgardisti z krova ladi, metali, Puškina, Dostojevskega, Belega in tako naprej, zato da bi prišli do točke ničle, torej nulte točke, bi jaz raje rekel, se zdaj seveda postavi nova opcija. Ja, kako bomo pa zdaj na novo to pogledali? Torej, na drugačen način, a vidite, ampak v zadnji je ostala izkušnja, spomnite se špirale Vernadskega, je ostala izkušnja, a vidite, oni so seveda vso preteklost logično infiltrirali v svoje razumevanje in umetniški izraz. Ja, kaj zdaj pomeni to naprej? Namestko čistka, čistko zelo dobro seveda poznamo iz časov socrealizma. Ja, tukaj sem jaz dejansko to našel, ker sem potem poimenoval čistka 1, čistka 2 na osnovi papirnega, ki načeloma nima konkretne zveze s tem, zelo pomembnim recimo, recimo iskustvovedom, kot bi rekli seveda, Rusi, ko v osnovi v kulturi 2, ne, pojasuje, kaj ne bi pravzaprav to bilo na osnovi arhitekturnih modelov. Ampak, tisto, kar se zdi zdaj meni pomembno, da seveda v času avantgarde in pluralizma avantgarde ob koncu 20-ih let, ne, seveda se pričenja izraz monologizirati. Čistiti se prične. In se čisto jasno v začetku 30-ih let prične očiščevati s tako imenovanim socrealizmom. Socrealizem je čista forma, vnaprej dana in natančno določena, kako se dejansko moramo izražati. Če tega ni, potem niste več pisatelji ali umetniki. To pomeni, vse ostalo, a vidite, je počiščeno, ostane seveda nov izraz. Ja, dokdaj? Logično, ne more trajati večno. Imamo spet sinusoido. Ja, dokler ne, in Papernik bi tukaj dejal, da je to, ja, mogoče že začetek v bistvu te kulture dve, da seveda se pričnejo na obrobju, uporabljam izraz Lotmana, ne, na obrobju kulture seveda pojavljati tokovi, ki pričnejo seveda na ponovno način čistiti, a vidite, čistiti tisto, kar je bilo čisto. To pomeni, da začne, kako pa lahko zdaj čistijo čisto. Ja, tako da jo onesnažujejo. In seveda, mislim, da tako kot jaz razumem, ne, da je proces, no, to sem zdaj v bistvu sem prišel, ne, pričetek nasilnih čistk, to vemo, te nasilne čistke niso samo umetniške, so seveda tudi nad ljudmi, gulagi, ne, torej, ne samo nad kulturo, to je tako imenovani balšoj teror, potem v 30-ih letih, oziroma konec 30-ih let, ne? In iz brezpredmetnosti gremo zdaj v socrealizem, kar je nova forma. In je tukaj seveda lakiranje socrealističnih simbolov, ne samo to pojasnim, ker sem gor napisal, v strogo, natančno, vnaprej, določeni noosferi. Kaj razumevamo, kako razumevamo svet? Natančno določeno ga moramo razumeti. Svetovalno problema, veste, ko sem jaz prišel v bistvu prvič v stik z ruskimi študenti iz Moskve v, ob koncu recimo 80-ih let,
Ja pa noben ni vedel, kdo je Hlebnikov. Pa Maljevič, kje? Ker niso na fakultetek sploh o tem nič vedeli. In se niso seveda seznanjali s tem. To je posledično prišlo. Dobro, vidite, ta vezava za recimo kulturo 2 in novo čistko, ki je pa zdaj v bistvu na nek način polucija, je to, da je na obrobju možno pogojno dopuščeno onesnaženje. To onesnaženje se zelo jasno kaže v tako imenovanem ruskem undergroundu. Ne? Ali, če hočete, tako imenovani neoavantgardi. Ne? To so, kot sem spodaj napisal, če hočete, Lianozovci, Smok, Mitki, Maskovski konceptualizm, o čemer bo Jelena govorila, mislim, da jutri, a ne? In seveda tudi za moje pojme Črnuha, ki je stvar več kot 80-ih in delno tudi 90-ta leta. Tisto, kar je bistveno, je seveda razgradna socialistične ikonografije. Kako? Tako da jo svinja. Zato, da boste vse, kar je ikonsko, socrealistično, postavili v nenavaden kontekst. Zasvinjali boste. In zasvinjate, seveda, takrat socart, Stalina, recimo se spomnite vi Lenina na Times Square-u, ne, ob Coca-Coli, ko je napisan Lenin, pa njegov, pa Coca-Cola, pa portret Lenina in tako naprej. To je z tega vidika, seveda, v procesu kulture, jasno da, svinjanje. Z vidika v bistvu tega obrazca, ki je obrazec socrealizma. Ja, tisto, kar mene zdaj zanima, vidite, torej imamo ponovno, seveda to ni tako po letu 53, ne? To je proces, ki traja posebej v času od juge, da bomo 64 let od Hruščova, naprej je seveda, ja, postopna pluralizacija noosfer, kar seveda pripelje v ruski zgodovini, teda še vedno sovjetski zgodovini, do glasnosti. Oziroma do perestrojke Gorbačova. Ja. Zdaj pa seveda takoj še problem. Kaj pa zdaj? Po razpadu seveda Sovjetske zveze imate zelo natančno že oznako, to je nova smuta, nova zmeda, ko je možno, parafraziram seveda Dostojevskega, kot možno vse. Pa te praznino. In vsak po svoje seveda udejanja to praznino, ampak na popolnoma novih temeljih. To pomeni, se seveda ves trg poruši, knjižni, etc., etc., skakaj da novo se mora vzpostaviti recimo umetniški izraz. Ja, tisto, kar sem jaz zdaj, kar mene tukaj zanima, nekaj zabragama pa zdaj v bistvu to 20. stoletje opravi z današnjim svetom. In sem rekel, ja, takoj, ko mi začnemo govoriti o vprašanjih interneta in o vprašanju te tako imenovane svobodne komunikacije, ker v času seveda 80-ih let, tudi delno še 90-ih leta, ne, za raznimi, a veste, FTP, Goferi, Veronikami in tako naprej, pa delno še tudi z IRC-em, z Internet Relay Chatom, je bilo to znak, da smo povsem svobodni. Torej, ne nadzorovanje. Vidite, mi se lahko zdaj izrazimo na svoj način, ampak ta način je, več ali manj, to je tisto, kar recimo bi bilo lahko zanimivo v kontekstu z vami, je virtualno telo. Ni več realno telo, ne? V virtualnem telesu. Ja, ta svoboda ne traja spet dolgo. Ta svoboda se da pomeni spet polifonijo. Pomeni na nek način neke vrste digitalno neoavantgardo, če hočete, ne? Ja, seveda, na začetku nekaj podobnega, seveda se lahko govori tudi o Facebooku, o vseh teh raznih družbenih omrežjih, ki so načeloma, ja, bile zasnovane svobodno, ne? Po principu logično medsebojnega stika, da bomo mi razumljivo navezali stik, se bomo povezali v neke vrste Facebook. To, kar točno vemo, ker ste vi spoznali, da je Maljevič tukaj preko Facebooka. Vse v redu in prav. Dokler ne bi nekdo, in to je ravno zdaj vprašanje, a vidite, uporabil seveda to tako imenovano čistko. Ampak ta čistka za moje pojme, a vidite, ni nič drugega kot
nerepresiven, zaenkrat, nadzor. Ob navidezni demokratizaciji in izboru, a veste, da se mi hočemo na Facebook prijaviti, ali pa nočemo prijaviti na Facebook. Ne? Ampak prijedno do tega, da se mimo grede morate, če ne drugega na Facebook, se morate pa zdaj že na LinkedIn. To verjetno tudi sami veste, zato ker je LinkedIn pri zaposlovanju omrežek, na osnovi katerega bodo presojali vaše reference in stike. Torej se morate. Torej je zadnji nadzor. Zagotovo je. In točno danes mi vidimo, da je ta zdaj, če se mi spomnimo, a ne, recimo nedavnega zaslišanja Zuckerberga, oziroma Zuckerberga, kako zdaj govorijo, a ne, v Ameriki je prva stopnja tega, kako natančno nas kontrolirajo v ozadju. In kako se mi pustimo kontrolirati. To pomeni, to je ob, vidite, navidezni demokratizaciji in navidezni izbiri, ponovno seveda v ozadju nadzor. Zdaj pravi, ni čisto čistka, ampak je čistka. Veste kje? Ravno je zelo pomembno omeniti prepovedan Telegram, Messenger, izredno popularen Telegram. Mislim, da je izvorno iz Velike Britanije. Izredno popularni Telegram v Rusiji, kjer pa ne morete slediti kodi. Torej, odkot vi to pošiljate? Jasno? Posledično, prepoved v aprilju 2018. Arabe Telegrama. Vidite, da imate zdaj že, mislim, znotraj zdaj, ruske sodobne kulture, imate že upeljano čistko. Ampak upeljano čistko na osnovi seveda teh tako imenovanih globalnih medijev, družbenih medijev. Ampak z tega vidika, ne, se najbrž zgodovina ponavlja. Ne? Tisto, kar je recimo zanimivo, da se je tega pravzaprav zavedala, ne, ne bom rekel, ne, svetovna javnost, ampak recimo, s čim? S tem, kar je zdaj aktualno, z GDPR-jem. Ko naj bi, ne, do 25. maja ali do kdaj, ne, če se ne motim, 25. maja za nekatere stvari so mogoče malce podaljšali, da morate vi namensko odobriti, da bodo lahko v bistvu vaše podatke uporabljali. Vidite, to pomeni, da se je nekdo zavedel potencijalne nevarnosti te čistke. Koliko bo pa to seveda dejansko uspelo, je pa stvar šele zgodovine, ki bo to pokazala. Ok, to bi bilo z moje strani pravzaprav vse. Jaz sem hotel samo izpostaviti tukaj to logiko na nek način tega razvoja na področju, se pravi, čiščenja in onasnaževanja, ki je seveda tudi vezano z ekologijo kot tako. Tukaj mimo grede sem pred tem samo še to naj omenim, ne, omenil zelo zanimivo knjigo, pojem mi tudi tlele vreden, Znak vrzeli, ne, to je od Mihaila Epštejna, kar pomeni znak prabela, ne, da moramo imeti mi čas, ker smo toliko v bistvu zasvinjani z informacijo, da jo ne moramo prebaviti, preveč je, da se moramo vzeti čas za kontemplacijo. In seveda, to je pa ta njegova, tudi mislim, da ste danes tudi o tem govorili, potenciologija, potenciacija je. In on tudi seveda na nek način ustvarja nov slovar na osnovi Hlebnikovovskega slovarja, torej je razumski, ne? Ampak nov slovar, kjer naj bi na nov način obudili besedo. Evo, to je z moje strani. To. Hvala.